Dobar dan, poslušate Radio Robin, Erika Koncut, sem z vami v naslednji uri. O pomoči pri prostovoljnem končanju življenja, natančneje predlogu zakona, ki bi to urejal, se bomo danes pogovarjali s tremi od petih soavtorjev predloga zakona. V našem studiu so danes Andrej Pleterski, arheolog, etnolog in zgodovinar, sicer vodja ekipe pripravljavcev zakona, lepo pozdravljeni. Dušan Keber, zdravnik, profesor, nekdani minister za zdravje in nekdani strokovni direktor UKC-ja in Igor Pribac, filozof, ožji prijatelj, aktivistke za uvedbo pomoči pri prostovoljnem končanju življenja pokojne Alenke Čurin Janžekovič. Lepo dobrodošli v našem studiu. Naj na tem mestu omenimo še, da se poleg vas pod avtorstvo predloga zakona podpisujeta še Brigita Skela Savič in Luka Mišič. A pomembno je to, cenjene poslušalke in poslušalci, danes boste besedo dobili tudi vi. Če imate kakšen pomislek, vprašanje za naše goste v studiu, torej o predlogu zakona o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja, boste to lahko storili v nadaljevanju in sicer s klicem v živo na številko 05 330 28 28 ali SMS sporočilom na 041 760 300. Pomoč pri prostovoljnem končanju življenja oziroma evtanazija dviguje kar precej prahu, bi lahko rekli, trenutno je v teku zbiranje podpisov podporo zakonu, a začnimo najprej prav s tem, kaj dejansko predlog zakona predvideva. Pomembna informacija je, da se pacient samo na lastno pobudo in željo lahko odloči za prostovoljno končanje življenja. Gospod Andrej Pleterski, kateri so potem ključni koraki? Ključni koraki so seveda odločna želja pacienta po končanju življenja, ki jo izrazi svojemu lečečemu zdravniku, dobi vse ustrezne informacije, ima čas za razmislek več dni, ponovno pogovor z zdravnikom, če še vedno ustraja, potem skupno pred notarjem sestavi ta zahtevek in pa informirano odločitev, kar gre potem na Republiško komisijo Republike Slovenije za pomoč pri prostovoljnem končanju življenja, ki bdi nad celim postopkom, skrbi za varnost postopka in ki potem imenuje dodatnega zdravnika, ki posvetovalnega zdravnika, ki prav tako se pogovori s pacientom, pregleda njegovo dokumentacijo, oba zdravnika izdata mnenje, ali obstaja medicinski razlogi za njegovo željo. Obvezno ga pregleda tudi psihiater, ki ugotavlja, ali je sposoben odločanja o sebi in seveda tudi lahko poskrbi za to, da ne bi se slučajno odločil za tako željo v trenutku neke depresije, ki pa bi bila minljive narave. Če so mnenja pozitivna, komisija njegovi želji ustreže, jo odobri in potem na pacientovo željo, kadar se sam odloči za to, se dogovorijo za datum in kraj končanja njegovega življenja. Na predstavitvi predloga zakona v Novi Gorici ste omenjali dva pomisleka nasprotnikov zakona, to so zlorabe in fenomen spolskega klanca. Kakšne varovalke ste predvideli, da ne bi prišlo do tega? Treba je povedati, da v nobeni državi, ki je tak sistem že uvedla, še ni nobeno sodišče sodno potrdilo kakršnekoli zlorabe. Torej, sam sistem dejansko ne omogoča zlorab. Slovenski predlog pa ima še več varovalk kot sistemi v tujini, kar je prvič sama zapoved v zakonu, da nihče od zdravstvenega osebja ne sme nagovarjati pacienta k vložitvi te prošnje. Obvezna je prisotnost psihiatra, ki sem jo že omenil, obvezno je sestaviti željo pred notarjem, potem posebno telo, komisija Republike Slovenije, ki bedi nad tem, tega drugi nimajo in ki skrbi za varnost vsega tega postopka in na koncu tudi pri sami izvedbi je prav tako ponovno prisoten psihiater in če jo pač ugotovi, da pacient ni sposoben odločanja v sebi, se postopek prekine. Ravno včeraj je Zdravniška zbornica Slovenije predstavila sporočila stališče odbora za pravno etično vprašanje glede predloga zakona o pomoči pri samomoru oziroma evtanaziji. Citiram, poskusa z zakonom določiti pomoč pri samomoru in evtanazijo kot dolžno poklicno ravnanje, odbor za pravno etično vprašanje ne more razumeti drugače kot prisilo poklica, temu pa odločno nasprotuje. Gospod Dušan Keber, kako komentirate to stališče? No, jaz mislim, da na prvem mestu moramo govoriti o pravicah pacientov, bolnikov in pravice, ki jih v javnem sistemu, tudi druge pravice, določajo pravila, zakoni, morajo zdravniki izvrševati.
Enako se bo zgodilo tudi s to pravico, to individualno pravico do pomoči pri prostovoljnem končanju življenja, če bo oziroma ko bo sprejeta. V tem primeru seveda se bo postavilo vprašanje, kdo bo to izvrševal, in jasno je, da tako kot pri drugih pravicah v utemeljenih razlogih zdravniki lahko postavljajo govor vesti, naprimer tako kot ga danes postavljajo naprimer pri splavu, pri abortusu. Pomeni, da bodo to lahko odklonili, predvidevamo pa in tudi glede na stanje med zdravniki menimo, da pa vsi tega ne bodo storili. Ampak na predstavitvi predloga zakona v Novi Gorici ste dejali, noben zakon nas ne zavezuje, da moramo podaljševati trpljenje. Zakaj potem ta ugovor vesti, oziroma zakaj ste si z zdravniki tako na različnih bregovih? Ugovor vesti pri zdravnikih temelji seveda na njihovem dolgotrajnem, tradicionalnem, ne samo prepričanju, ampak razumevanju svojega poklica, ki pomeni podaljševanje življenja, reševanje stisk. In seveda se mnogo manj ukvarjajo samo smrtjo, ki pa je del življenja. Hkrati je treba dodati tudi njihove te tradicionalne zaveze, kot je Hipokratova prisega, da zdravnik nikoli ne bo predpisal smrtonosnega leka pacijentu, tudi če bi ga prosil za. In pa seveda sam etični kodeks slovenskih zdravnikov, ne vseh zdravnikov po svetu, ki prepoveduje evtanazijo. Vse to so argumenti, ki pravzaprav tudi dajo neko etično, moralno oporo tistemu delu zdravništva, ki evtanazije nasprotuje. Pričemer je pa treba povedati, da so etični kodeksi se nenehno skozi zgodovino spreminjajo, da je tudi Hipokratov kodeks poln nesmiselnih določil in da smo prepričani, da bo razvoj družbe pokazal in tudi naš zakon prispeval k temu, da se bojo nekateri etični pogledi spremenili. Gospod Igor Pribac, pravite, da je aktivna evtanazija, ki jo predvidevate v predlogu zakona, etično sprejemljivaša od pasivne, ki jo trenutna zakonodaja omogoča. Poglejte, sedanja zakonodaja omogoča, da si pacient izvoli, zaželi prekinitev vseh posegov, tudi zdravljenja, ki ohranja njegovo življenje. In zdravnik je zavezan po obstoječi zakonodaji, da to željo pacienta izpolni. No, kaj se zgodi? Zgodi se to, da pacient še nekaj časa v agoniji umira in verjetno pri tem tudi trpi. Smrt je sicer pospešena, vendar ni pospešena toliko, kolikor jo lahko pospeši namensko dejanje, ki povzroči smrt neposredno in brez bolečin. V tem smislu primerjava stališča pacienta pokaže, da imamo bolj blago smrt, če se zauzemamo za aktivno evtanazijo oziroma pomoč pri samomoru. Torej, če pojasnimo poslušalcem, če se pacient odloči, nočem se več zdraviti, je to sprejemljivo, če pa reče, rad bi pomoč pri končanju življenja, ni sprejemljivo. Tako, natanko tako, in menim, da je to bom rekel, sedanje zakonodaje oziroma upiranje zdravnikov, da bi to sprejeli naš predlog, v resnici neke vrste sprenevedanje. Nastopijo čas tudi za vaše vprašanja, cenjeni poslušalke in poslušalci. Naj ponovim, 05 330 28 28 za telefonski klic v živo, 041 760 300, če želite vprašanje postaviti preko SMS sporočila. No, medtem ko čakamo na vaše vprašanja, pa nadaljujemo s tem. Večkrat slišimo o Švici, sicer pa je to evtanazija uvedena v več evropskih državah, Avstriji, Španiji, Nizozemski, Belgiji in Luksemburgu. Gibanja, da bi jo uvedli, pa so glasna na Portugalskem, Italiji in Sloveniji, pa tudi baltskih državah, če me spomin ne vara. Švica pa je edina, ki to omogoča tudi tujim državljanom. Ravno na osnovi izkušenj iz tujine predvidevate, da bo v začetku prošen vlog za pomoč pri prostovoljnem končanju življenja le za peščico, kasneje z leti morda nekaj sto. Velja omeniti, da letno v Sloveniji, to številko ste, gospod Keber, navedli na predstavitvi predloga zakona, umre 18 do 20 tisoč ljudi, pa vendarle večkrat slišimo komentarje, da je cilj predloga zakona ekonomska računica. V glasilu določenih goriških župnije bilo denimo ravno ta teden objavljen zapis s to trditvijo. Kaj pomeni ta stoterica morebitnih pacijentov v zdravstveni blagajni? Gospod Keber. No, tukaj slišimo obojne argumente, da s tem želimo poceniti zdravstvo oziroma podražiti zaradi same storitve, ki bo tudi imela svojo ceno. Resnici na ljubo je treba seveda povedati, da skrajšanje življenja za nekaj dni ali za nekaj tednov seveda pomeni manj stroškov za zdravstvo, naprimer
nepotrebno in silno drago zdravljenje v na oddelkih intenzivne terapije, pa tudi, če hočete, na oddelkih za paliativno zdravljenje. Ampak kljub vsemu, imati to za argument, ko gre mogoče za 10-20 pacientov, ob tem, da mi letno v sistem sprejmemo 14 milijonov različnih posegov, da je se v sistemu zdravi ogromna količina pacientov, je seveda smešno. In razmišlja, da bi država, da bi javni sistem preko tega želela vrčevati, ob tem, ko ima pravzaprav zelo veliko mehanizmov. Zdaj so obravnavi, ali bomo dali dodaten denar za dolgotrajno nego, ali bomo dali dodaten denar za zdravstvo, ali ga bomo celo zmanjšali, kot delajo nekatere države. To pomeni, ta argument je seveda skrajno, lahko bi rekel, nizkoten. Gospod Prebac, kaj bi pa vi dodali? To, da tisti, ki nam, rekel bi tudi jaz, podle očitajo nekaj, kar v resnici ni namen zakona. Če pride do kakšnega prihranka, je tukaj majhen in nepomemben, ampak pozor, v resnici se vsi strinjamo, tudi mi, podporniki aktivne pomoči pri koncu življenja, da bi bilo potrebno razvijati paliativno medicino. No, paliativna medicina je prav tako cenejša od intenzivne medicine ob koncu življenja in nihče ne očita vsem nam, zagovornikom paliativne medicine, tudi seveda med zdravniki, da se zavzemamo za zmanjševanje stroškov. Tako, ta argument velja bolj za paliativno medicino, ker so prihranki dejansko veliki, saj gre za veliko število ljudi, ki bo prejemalo to pomoč, kot gre za prihranek pri pomoči pri koncu življenja. Mogoče ravno to poudarek, ne izključujete paliativne oskrbe, ne dejansko želite, da je to komplementarno? Torej, vsekakor vsi podpiramo paliativno oskrbo, ki v resnici lahko pomaga ogromnemu številu ljudi. Res pa je po drugi strani, da tudi najboljša paliativna oskrba na tem svetu ne more pomagati prav vsem. In v tem primeru seveda nastopi moč našega zakona, ki lahko tistim ljudem, ki neznosno trpijo, pa tega ne morejo drugače končati, kot s pomočjo omogoči to pomoč. Hkrati pa seveda v tem trenutku, ko orodje za to pomoč obstaja, pomeni, da če tega orodja ne uporabimo, če ga preprečujemo, če nasprotujemo takemu zakonu, da s tem bolnikom, ki so tu in v tem hipu, trpijo, podaljšujemo to trpljenje in jih mučimo. Mučenje pa je prepovedano po 18. členu naše ustave. V nobeni državi, kjer so uvedli pomoč pri končanju življenja, se ni pokazalo, recimo, da bi zaradi tega trpela paliativna obravnava. Ravno nasprotno, paliativna obravnava se celo poveča, ker se poveča število pacientov, ki jih tudi družba prepozna, da trpijo, da iščejo izhod iz tega in da so tudi tisti, ki okrog njih odločajo, ali jim bodo ustregli ali ne, se postavlja vprašanje, ali so bila že uporabljena vsa druge možnosti, ki jih družba daje. To pomeni, to celo spodbuja razvoj paliativne oskrbe in mi se tega veselimo. Mogoče na tem mestu tudi ta vidik, na predstavitvi v Novi Gorici ste se tudi ste odprli vprašanje, kaj sploh danes je naravna smrt, gospod Prebac? Ja, nasprotniki zakona se sklicujejo pogosto na naravno smrt, pri čemer res se lahko vprašamo, kaj pomeni naravna smrt, ko pa se večina smrti dan danes zgodi v območju medicinskega nadzora in medicinskega poseganja. Močnejšega ali šibkejšega, ampak vselej gre za to poseganje. Zdaj, če je to poseganje naravno poseganje, zakaj ne bi bilo naravno poseganje tudi poseg, ki ga naredi medicinska zdravstveno osebja na željo pacienta. Tudi ta želja pacienta je na vse zadnje naravna. No, prejeli smo že prvo SMS sporočilo z vprašanjem. Naš poslušalec, zanima ga, koliko je sedaj zanimanja za evtanazijo v Sloveniji? Torej, to vprašanje ima lahko dva vidika in sicer koliko ljudi, ki bi si želeli pomoč pri prostovoljnem končanju življenja v tem hipu. Tega podatka sicer nimamo, lahko pa predvidevamo po zgledu držav, ki imajo ta sistem že urejen, da jih je nekje med 30 in 50. Drug vidik tega vprašanja pa je to, koliko ljudi v Sloveniji tako pomoč načelno podpira. Po zadnji raziskavi studija Mediana podpira tako pomoč 3/4 tistih državljank in državljanov, ki imajo o tem že izdelano mnenje.
In, če smem dodati, zdi se mi, da je tudi to zelo nefer, da nam nasprotniki očitajo, da je to zakon, ki je samo narejen samo za teh 30 ali 50 ljudi na leto, ki si želi v tem hipu te pomoči. Ne, ni res. V resnici je to zakon za vse tiste, ki si bodo morda nekega dne resnično zaželeli in tudi uveljavili to pravico, ampak pomembno je, koliko ljudi si želi imeti to pravico zdaj, ta hip, kajti v resnici imeti to pravico pomeni za te ljudi očitno neko dobrino že sama po sebi. Pomeni zavest, da ko pride trenutek, imajo na voljo dodatno možnost, ki jo v tem hipu ljudje nimajo. Uh-huh. Izvolite, gospod Keber. Poznamo primere, recimo država Oregon, ko pacienti, ker je tam malo drugačen sistem, imajo recimo smrtonosno drogo pri sebi doma, vendar jo v visokem odstotku, kar ena tretjina, nikoli ne uporabi. Ampak samo občutek, da imaš možnost, če bo res tako hudo, da jo boš uporabil, pomeni zanje neko olajšanje. Tudi lažje prenašanje trpljenja. Tudi sam poznam veliko primerov in tudi sam zase pravim, želim živeti v državi, za katero vem, da mi bo v trenutku, če bom rabil pomoč, to pomoč tudi nudila. Uh-huh. Ne vem, če bom uporabil, ampak lepo pa je biti v taki državi, kjer bom to možnost imel. In v govori tistih, ali pa celo neverjetno, spet bom rekel, nizkotno, sej če je pa to tako malo ljudi, pa ne naredijo samomor, zakaj bi se mi z njimi ukvarjali kot cela družba, je seveda popolnoma nesprejemljiv. Samo zamisliti, kaj pomeni res samomor, skrivanje pred svojci, neodgovarjanje na vprašanje, zapustiti svojce v dvomih, ali smo mi kaj prispevali pri tem, da se je to življenje našega sorodnika na ta način končalo, namesto da tak pacient umre v krogu svoje družine, uredi vsa vprašanja, je seveda velika razlika. No, se ravno vprašanje samomora, kadar smo postavljeni pred dejstvo, da se nam končuje življenje, je bilo moje naslednje vprašanje. To je težko za družino, tako v primeru, če se odločimo za eutanazijo, kot če se odločimo pač sami končati življenje, brez da bi to nas kdo spremljal. Vašo izkušnjo, gospod Pleterski, bi rada slišala, izpostavili ste jo tudi na predstavitvi v Novi Gorici. Ja, moj oče je trpel dolga leta, ker je bil gluh in slep in ni mogel več upravljati vsega tistega, kar mu je življenje še delalo smiselno. In na koncu si je pač prirezal žile, da bi to svoje trpljenje končal. Našli so ga še, ko je krvavel. In on je bil v domu starejših občanov, poklicali so me, vprašal sem, kaj je rekel. Rekel je, pustite me pri miru, sem rekel, pustite ga pri miru, ker si želite končati svoje življenje. No, potem se je izkazalo, da bi morda pa to nekdo razložil, kot da so pustili človeka v smrtni nevarnosti. In potem so ga pač odpeljali na urgenco, kjer so ga zakrpali. Tam je spoznal, da pač v tem sistemu, ki ga imamo zdaj, tudi če si želiš sam končati življenje, tega ni nujno, da to sploh lahko storiš. Gospod Pribac? Dodal bi tu še izkušnjo Alenke Janžekovič-Čurin, ki je podobna, kot je ta, ki jo je zdaj Andrej pravkar opisal. Torej, oba najbolj znamenita akterja pobude za uvedbo pomoči ob koncu življenja, sta v nekem trenutku v resnici skušala uveljaviti zakon o pacientovih pravicah in svojo pravico do odklanjanja zdravniške pomoči in v tem nista uspela. Torej, ne samo dr. Pleterski, ampak tudi Alenka Čurin Janžekovič je to popisala v svoji knjigi in to postavlja v resnici pod vprašanje zdravniško izvajanje obstoječe zakonodaje zakona o pacientovih pravicah, ki omogoča pasivno eutanazijo. Kako pa komentirate bojazen, da bi svojci prepričali pacienta, da se odloči za eutanazijo? Je, obstaja ta možnost? Ta možnost je zelo majhna. Prvič, moramo jo seveda dopuščati, da obstajajo pač družine, kjer so odnosi tako zastrupljeni, da si svojci želijo smrti recimo svojega očeta. Vendar je celoten postopek tak, da gre mimo mnogih ljudi, poleg vseh tistih, ki sem jih že naštel, tu seveda sodeluje tudi zdravstveni tim. Tu, če nastopi kakršenkoli sum, tudi komisija, o kateri sem govoril, lahko v vsakem hipu imenuje še dodatne strokovnjake, pridobi dodatna mnenja.
in tako da v bistvu neka možnost, da bi nekdo proti njegovi volji nekoga pripričal, da do konca pravzaprav prosi, ne, tu ne gre samo za eno prošnjo, ampak mora to prošnjo večkrat ponoviti za končanje življenja, je skoraj enaka ničli. Zanimiva mi je izjava otroške zdravnice in psihiatrinje Ane Mikuš Kos iz Dnevnika in sicer pravi tako, kot zdravnica si lahko naberem zdravil, ki bi mi pomagala umreti, če se tako odločim, tudi denar za odhod v Švico lahko zberem. Mnogi ljudje pa nimajo ne denarja, ne znanja, to pomeni, da lahko z tega sveta elegantno odide le elita. Torej, eleganten, trpeč odhod je namenjen samo izbranim. Kaj ste vi predvideli v zakonu? Bo to recimo dostopno vsem? To bo dostopno vsem, ker bo javna zdravstvena storitev, ki bo brezplačna. Torej, resnično to bo dostopno prav vsakomur, ki ima dostop do javnega zdravstva. Zbirate ravno kar podpise do 22. junija. Koliko jih morate zbrati in na kakšni zbrati poti ste? Zbrati moramo 5000 podpisov, želimo pa si jih čim več, kajti števila od števila podpisov, ki jih bomo zbrali, je odvisna pripravljenost zakonodajalcev, da sprejmejo ta zakon. Zato vsakdo, ki sicer načelno podpira ta zakon, ne čaka na druge, da oddajo svoje glasove, ampak je zelo pomembno, da gre tudi sam, odda svoj glas in s tem utrjuje direktno demokracijo, ki jo v tem primeru imamo. Več nas je, prej bomo na cilju. Gospod Prevac, mogoče to vprašanje, pravite, da je to možnost evtanazije skušnjava za človeka. Zakaj? Ne za človeka, temveč je skušnjava za tiste, ki živijo v skladu z nekim pojmovanjem krščanskega etosa, ki sem ga omenil prej, po katerem je samomor ali pa vsak korak v tej smeri prepovedan. In seveda je pa težko se ubraniti tega, da bi si, če pride taka huda bolezen nad te, da ti povzroča veliko trpljenja, veliko bolečin in psihičnega trpljenja, se izmakniti temu, da bi se poslužil kakšne take poti, kakšne krajšnice trpljenja, torej pomoči ob koncu življenja. No in mislim, da je pomemben zadržek teh ljudi ta, da v resnici bi si raje želeli živeti v svetu, v katerem te možnosti sploh ni in te skušnjave potem takem sploh ni, kajti potem takem jim je zagotovljena, bom rekel, tista pot, ki so si jo na vse zadnje zastavili, torej pot, ki je skladna z njihovim etosom. Če pa imajo to možnost na volje, je pa verjetno jih začenja glodati črv dvoma, ali bodo, ko bo pride trenutek in če pride trenutek, zdržali te pritiske in bili skladni sami seboj, ali pa bodo popustili pred trpljenjem in se poslužili tega, kar je na voljo. To trpljenje, to pomislek jaz razumem, vendar hkrati menim, da ta pomislek ni zadosten za to, da bi zaustavil tiste, ki hočejo to pomoč in da bi odrekel to pomoč tistim, ki si jo želijo, zlasti še, če so seveda ti ljudje v večini, kot menimo, da smo v večini podporniki zakona in dodal bi še, da smo mi pisci tega zakona pravzaprav mislili na te ljudi, ki so v tej skušnjavi in smo jim predlagali spremembo obstoječega zakona o pacientovih pravicah na ta način, da se bodo lahko tudi oni opredelili že vnaprej in rekli, ne, mi že vnaprej povemo, da nočemo nobene take pomoči in se potem podpišemo in sistem zagotovijo miren sen do tistih trenutkov, če bodo seveda ti trenutki prišli. Gospod Pleterski, ste želeli dodati? Želel sem natančno to poudariti. Naš zakon se trudi biti pravičen, pomagati tako tistim, ki si želijo pomoči v trenutkih trpečega umiranja, kot pomagati tistim, ki si take pomoči ne želijo, kajti v sedanji situaciji, ko je obvlada ob koncu življenja kaotično stanje, nenadzorovano, družbeno nenadzorovano, se jim lahko zgodi naprimer paliativna sedacija, ker jih nihče ne bo vprašal, ali jim smejo unesti učinkovino, ki jih bo v dveh dneh usmrtila in jim s tem umetno skrajšati življenje in seveda s tem umrejo v nasprotju svojo željo, da bi umrli naravne smrti. Na zakon pa bi jim to omogočil tako varnost. Gospod Keber. Jaz bi omenil to predlog, ki pomeni neke vrste odlaganja našega zakona, češ najprej uredimo dobro paliativno oskrbo in kasneje lahko razmišljamo tudi o pomoči pri končanju življenja. Rekel bi najprej, da to
potem pomeni, da mnogi pacienti, ki danes trpijo in ki bodo še trpeli v naslednjih letih, ko bomo dosegli neko seveda potrebno, bistveno boljše stanje na področju paliativne medicine, da te torej hoteno prepuščamo trpljenju. Drugi podatek, najbogatejše države, ki nekajkrat več vlagajo v paliativno oskrbo, so pravzaprav prve začele, naprimer Nizozemska so prve začele za tudi s pomočjo pri končanju življenja. In to samo dokazuje, da obstajajo stanja in da seveda medicina ne more biti tako samo zaverovana, da meni, da lahko odpravi vsako vrsto telesnega in duševnega trpljenja. Moramo prepustiti pacientu, posamezniku, da pove, koliko trpi. No in s tem bi končala današnji pogovor o evtanaziji oziroma predlogu zakona, ki to omogoča. Spoštovani gostje, hvala za vaše pojasnila in uspešno delo še naprej. Hvala za vašo pozornost in prijeten dan tudi našim poslušalcem. Bodite še naprej v Robinovi družbi. Hvala za priložnost.